Tako, kar smo vam povedali v vabilu, danes je bila seja izvršnega odbora. Glavna točka so bili dogovori glede pokojnin in pa odločitev izvršnega odbora potem okoli te točke. Predsednik ima besedo. Ja, hvala lepa, vsem lep pozdrav. Tako povem, da v tem tednu smo vodili zelo intenzivne pogovore na različnih ravneh s predsednikom vlade, z ministrom za finance in tudi z ministrom za delo. Veste, da v naslednjem tednu bo v državnem zboru obravnava pokojninske reforme in pa tudi paketa zakonov za proračun 2011-2012. Veste tudi, da zadeve niso bile še usklajene s stranko Desus, zato so bili ti pogovori nujno potrebni. Lahko povem, da s predsednikom vlade sva se pogovarjala glede pokojninske reforme. Glaven problem je formula usklajevanja. Tukaj stranka Desus postavlja kot izhodišče usklajevanje pokojnin 80% z rastjo plač, 20% z življenjskimi stroški. Druga pomembna točka pa je zamrznitev pokojnin. Glede na to, da je potrebno sprejeti dokončne odločitve, glede na to, da v torek se začne na pristojnih odborih državnega zbora obravnava teh zakonov, je nujno potrebno, da zadeve skušamo uskladiti znotraj koalicije in pa tudi s predsednikom vlade. Lahko povem, da je danes izvršni odbor stranke Desus sprejel sklep, da smo proti zamrznitvi pokojnin. Mi od tega sklepa ne bomo odstopili, ne glede na to, kaj se bo zgodilo v prihodnjih dneh potem z položajem stranke Desus znotraj koalicije. Mi pričakujemo, da se bodo pokojnine usklajevale tako, kot so se v letu 2010, to se pravi polovično usklajevanje pokojnin in to je pravičen prispevek upokojencev k stabilizaciji tako javnih financ, kot tudi k stabilizaciji proračuna. Tako da glede zamrznitve pokojnin je jasno, Desus je proti zamrznitvi in če pride do tega, mi proračuna za 2011-2012 ne bomo podprli in enako velja glede pokojninske reforme. Če bo ostalo usklajevanje pokojnin tako kot je v letu 2010, potem je stranka Desus tudi sklenila, da se strinja s formulo usklajevanja, ki bi znašala 70% usklajevanja pokojnin z rastjo plač in 30% usklajevanja pokojnin z rastjo življenjskih stroškov. To je tisti kompromis, ki bi bil možen, vendar v paketu z predlogom zamrznitve pokojnin, to se pravi, da ne pride do zamrznitve pokojnin. Mi menimo, da če bo prišlo do te odločitve, da ostane usklajevanje pokojnin za leto 2011 in 2012 nespremenjeno, da to odpira pot za nadaljna pogajanja glede iskanja kompromisa v zvezi s pokojninsko reformo. Takšno stališče je stranka Desus sprejela iz več razlogov. Prvič, mi menimo, da absolutna zamrznitev pokojnin ne pride v poštev, ko vidimo, kaj se v tej državi v tem trenutku dogaja, kakšne tajkunske zgodbe imamo in ne moramo pristati na to, da se reče sedaj pokojninska blagajna prazna in seveda zaradi tega ni mogoče izplačevati dostojnih pokojnin. Mi se s takimi argumenti ne moramo strinjati, ker upokojenci so dvakrat prispevali. Prvič so prispevali, ko so plačevali prispevke in polnili pokojninsko blagajno, drugič so pa prispevali tudi že v letu 2010, ker že sedaj velja polovično usklajevanje pokojnin. Tako da v stranki Desus ocenujemo, če bo koalicija in predsednik vlade sprejel to kompromisno rešitev, to se pravi, da ostanejo pokojnine tako kot
doslej. To pomeni, da ni zamrznitve pokojnine, potem smo mi pripravljeni nadaljevati pogajanja v zvezi s pokojninsko reformo in bi bili tudi verjetno pripravljeni sprejeti formulo usklajevanja 70% z rastjo plač in 30% z rastjo življenjskih stroškov. Tako da mi v Desusu pričakujemo, da bo predsednik vlade in tudi koalicija to ponudbo sprejela, če ne, pač glasov stranke Desus ne bo. Ne za pokojninsko reformo in ne za sprejem obeh proračunov, to se pravi za leto 2011-2012, ker mi pod nobenim pogojem ne bomo pristali na zamrznitev pokojnin. Predsednik, hvala lepa. Vprašanje?